vsi tu notri? Ne. Gremo vsi not! Smo notri! Mene skodra, umniš. Koga te nema? Vsi smo notri! Dobro, zdaj so prišli, direkt izpod Halos, tam iz Lekarije. Je prišel en ansambl, te pa niso znali, kam deca da bi dali, pa so rekli, da jih bojo kar sero vzeli. Tako da zdaj bojo za našo danico eni direkt izpod njenih krajev zapeli, deca bojo nekaj pokazala. Drugač pa pesma ni glih taka je za izpod Lekarije, ker Halo, Lekarija je bolj ravna dežela, oni bojo pa peli eno pesmico v gorah. Samo bomo vse jedno videli, če bo jim to šlo dobro. Zdaj pa lahko pridejo.
Tako je, sam še kaže bomo eno, vse najboljše.